Živjo, danes bomo pripravili pečeno Aljasko, oziroma sladoled bomo dali v pečico. Pečena Aljaska je vsekakor posebna sladica. Ima biskvitno osnovo, sredico iz slastnega sladoleda in oblečena je v penasto meringo. Res izgleda čudovito. Pečena Aljaska mi je kul, zato ker nudi različne teksture. Imamo od hrustljavega piškota do kremnega sladoleda. V zuni imamo toplo meringo, noter hladen sladoled. Igramo se lahko z okusi in z oblikami. Res je fantastična in pompozna sladica. Poleg tega lahko vse komponente za pečeno Aljasko kupimo kar v trgovini. Edina stvar, ki jo moramo narediti, je stepsti meringo. No, mi bomo danes spekli še krhki bretonski biskvit, tako da najbolje, da se kar lotimo. Osnova za našo pečeno Aljasko bo krhko bretonsko testo. To testo izvira iz Francije in se uporablja predvsem pri peki piškotov in pa pri pitah. Dobro se obnese tudi v vlogi biskvita. Od klasičnega krhkega testa se pa razlikuje po tem, da ima večjo količino masla, dodane rumenjake in pa pecilni prašek. Začnemo tako, da presejemo skozi cedilo 120 g moke. Semle noter bomo dodali še 4 g pecilnega praška. To je pol žličke in pa še malce soli. Tudi neke pol žličke soli bomo dodali in vse skupaj presejemo, tako da moko prezračimo in da se sestavine lepo in enakomerno porazdelijo. Maslo mora biti segreto na sobno temperaturo, zmešamo ga pa do kremaste konsistence. Stepamo ga toliko časa, da postane takole kremasto, čisto mehko in mazljivo. Nato ubijemo 2 jajci in ju ločimo na rumenjake in beljake. Zdaj, ko imamo jajca ločena, damo beljake na stran za kasneje, ko bomo pripravljali meringo. K rumenjakom stresemo pa 80 g mletega sladkorja. In vse skupaj ponovno stepamo toliko časa, da rumenjaki posvetlijo. Potem bomo pa to dodali k maslu. Jajca in sladkor sedaj vlijemo k stepenemu maslu in dobro premešamo. Ko imamo takole lepo pomešane rumenjake, sladkor in maslo, se skupaj prestavimo k moki, pecilnemu prašku in soli. In naše testo je že skoraj pripravljeno. Tole sedaj samo dobro premešamo, da se vse poveže. Smo že skoraj zaključili z biskvitom. Tukaj imam 20 cm pekač, ki sem ga že obložil s papirjem za peko. Poglejte si v prvi epizodi, kako se to naredi. In sedaj preprosto vse tole notri prestavimo. Takole. Potem bo pa zadeva šla v hladilnik za nekje dobre pol urce, eno uro, tako da se ohladi, potem pa v pečico. Vmes bomo pa mi pripravili sladoled. Testo je zdaj v pekaču. Tukaj je res pomembno, da ga čim bolj naravnost izravnamo.
Včasih se nam pa malce lepi, zato ker je pač tako res mehko testo. V tem primeru ga, preden ga ravnamo, damo malce v hladilnik za ene par minutk, ga bomo veliko lažje izravnali. Zdaj gre pa za približno 1 uro v hladilnik. No pa je končno prišel čas, moj najljubši čas tega recepta in to je sladoled. Mi imamo 2 okusa, ki jo bomo dodali v pečeno aljasko in sicer čokolada in stracciatella. Okuse lahko prilagodite svojim željam, date lahko kar vam paše noter. Kaj bomo sedaj s temi sladoledi naredili? Tukaj imam 2 skledi. Ta skleda je v bistvu ta glavna skleda, ki bo oblika naše pečene aljaske. Tale manjša skledica gre pa takole lepo se prilega notri in takole bomo združili 2 okusa sladoleda, da boste kar se da privlačno za oko lepo združena. Lahko pa tudi kar nažličkate okuse v 1 skledo, kakor vam paše. Mi delamo to samo zato, da bo malce lepše zgledalo. Pa kar začnimo. Manjšo skodelico obložimo s folijo za živila in vanjo nažličkamo 1. okus sladoleda. Ulala, kako je to zabavno. Sladoled je nekaj najboljšega. Takole imamo zdaj lepo v kupoli noter, to bomo zdaj zamrznali, tako da bomo lahko res lepo prestavili ven iz te skledice in potem sestavili našo torto. Tudi veliko skledo obložimo s folijo za živila. Medtem, ko se naša stracciatella hladi v zamrzovalniku, sem jaz oblekel že našo te glavno, te veliko skledo za pečeno aljasko s folijo za živila. Vanjo bom pa zdaj nažličkal čokoladni sladoled. Kar lepo pogumno, tukaj ga bo šlo malo več. V tej aljaski bo več čokolade kot stracciatelle, ampak, dodali bomo pa še 1 presenečenje. Tole lepo nažličkamo. Fino je, da je sladoled malce bolj mehek, se pravi, jaz sem ga vzel nekje za 2 uri, sem ga dal v hladilnik iz zamrzovalnika, preden sem začel zlagati tole torto. Tako da je mazljiv, da ni tekoč, ampak da je ravno prav, da lahko oblikujemo. Madonna, tale čokolada pa kar cela šla. In naš čokoladen sladoled je lepo razporejen po skledi, šla je kar cela banca, cel liter. Nafilamo je takole skoraj do roba. In zdaj je postal že malce mehek, tako da ga bom samo za kakšne 10-15 minut dal v zamrzovalnik, potem bomo pa tole sestavili skupaj. To bo ful dober. Vmes, ko čakamo, da se naš sladoled dovolj zamrzne, dajmo peč kar biskvit. Pekli ga bomo 20 minut na 180 stopinjah Celzija. In naš biskvit je sedaj končno pečen. V pekaču ga pustimo do konca, da se res popolnoma ohladi, šele potem ga vzamemo ven. Zdaj je pa čas, da zaključimo s sestavljanjem sladolednega dela pečene aljaske. Ko imamo sladoled takole zamrznjen, da ni čisto čvrst, ampak še rahlo mehek, je točka, kjer lahko dodamo še kakšen preliv. To je tisto presenečenje, o katerem sem prej govoril. In jaz sem tule preprosto samo pokuhal maline s sladkorjem, sedaj bom pa dodal notri, tako da bo malce bolj zabaven naš končni izdelek. Če pa sladoled stalite tako malce bolj do mehkega, lahko noter direkt v sladoled umešate tudi kakšne piškote, kakšno sadje, koščke čokolade. Tukaj se lahko res igrate in obogatite to pečeno aljasko in jo prilagodite popolnoma svojem okusu. Prvi okus sladoleda odstranimo iz skodelice in odlepimo folijo.
Prestavimo ga v večjo skledo sladoleda, takole na sredino, malce potisnemo notri in izravnamo maso. Takole biskvit je sedaj ohlajen in ga lahko vzamemo v niz obroča. Evo ga. Zdaj ga bomo pa prestavili kar direkt na tortni podstavek. Tako da bomo lahko potem nanj zvrnili previdno. Takole. Tako da bomo lahko potem nanj zvrnili našo sladoledno kupolo, potem pa še meringa. Ta biskvit je pa prav fino krhek, to bo kot en piškot pa sladoled, čudovita kombinacija. In sedaj trenutek resnice. Naš sladoled, sladoledna kupola je kar fajn zamrznjena. Zdaj jo vzamemo ven. Tle pršivih, ko sem jaz sem združil več plasti folije skupaj, samo preprosto takole malce zrahljamo. In se kar hiter spusti. Zdaj pa tole zagrabimo. Upam, to je bilo pa lažje, kot sem mislil, da bo. Evo ga. Jo takole malce razpremo, da jo bomo lahko postavili na naš biskvit. O, sladoled. Je pa fino, da delamo hitro, ker tole ni še čist zmrzneno. Obrnemo okoli. In prestavimo na kupolo. Oh, wow. Sedaj pa samo preprosto olupimo tole dole. O, čudovito. Kar pride še meringa in naša pečena aljaska bo pripravljena. Zdaj, ko se bomo lotili priprave meringe, vmes bom dal tole samo v hladilnik, tako da se ne bo preveč stalila. Za meringo bomo potrebovali 250 g kristalnega sladkorja, ki ga bomo mešali k petim beljakom. Beljake za meringo bomo sedaj segreli skupaj s sladkorjem nad vodno kopeljo. To bomo pa naredili zato, ker bodo potem, oziroma ker bo meringa potem bolj stabilna. Segrevali bomo pa do 80 stopinj Celzija, vmes pa tudi malce stepali z metlico. Meringo moramo segrevati do 80 stopinj Celzija. Če pa nimamo termometra, je pa to enostavno preveriti tako, da gremo malce s prstom noter, malce je že vroča. In ko takole naredimo med prsti, ne sme več biti zrn sladkorja, pa tudi malce mora biti že vroča, ko gremo noter. Ni potrebno do stopinje natančno, važno pa je, da ne segrejemo preveč. Meringo sedaj stepamo do čvrstih vrhov. Sedaj vzamemo našo pečeno aljasko iz zamrzovalnika. Fino je, da jo dobro ohladimo, preden na njo namažemo meringo. Meringo enakomerno razmažemo po torti. In jo poljubno dekoriramo. Jaz sem uporabil kar vilice. Sedaj pa jo z gorilnikom takole popečemo. Lahko pa jo prestavimo tudi v pečico na 220 stopinj Celzija za 2 do 3 minute. No pa dajmo poskusiti tole pečeno aljasko. Aljasko, a ste gledali film Aljaska v plamenih? I'm just a cook. A cook? Steven Seagal, he's just a cook. Ok, gremo. Ne morem več zdržati. Sladoled se je fino stopil že.
Veš, kar grem. Vrhunska sladica. V komentar spodaj mi zapište, kakšno kombinacijo sladoledov bi pa vi uporabili pri pečeni Aljaski. Pa ne pozabiti, danes imamo tudi nagradno igro za vrednostno kartico za 30 evrov. Tako da, sodelujte v spodaj komentarjih. Lepo se imejte in nasvidenje. Veš, nemaš, no. A še kar me snemaš? Oh, ampak ta piškot v spodi, ta piškot ga pa zmaga. Kako je dobro. Mm.